Ste tiste sorte japi, ki bi Minija kupil samo zaradi atraktivnega izgleda in nastopaštva, za motor vam je popolnoma vseeno, potem boste najbrž vzeli varčnega dizla. No in če ste razgrajač, ki bi japi rad prehiteval v vsakem trenutku, potem je za vas Cooper S. Za vse ostale je tukaj tretja alternativa. Tale. Cooper. Odlično se pelje, skoraj kot nabriti Cooper S, pod pokrovom pa je odličen trivaljni turbobencinski motor s 100 kW moči. Krasna alternativa ropotajočemu dizlu je tole in za malo manj dinamično tudi krasna alternativa najbolj brutalnemu S. 1,5 litra prostornine in turbo pomenita, da je živahen, čeprav ima hecno dolga prestavna razmerja, sploh za prvi dve se mi zdi, da jo nikoli ne bo konec. Ampak ravno takšno prestavno razmerje poskrbijo, da je lahko varčen. Če se boste peljali, res lepo bo porabil samo malo nad 6 litrov, obenem pa ne boste imeli občutka podhranjenosti. Fino grejen je poskočen, zvočna podoba je sicer malce trivaljno hecna, ampak ni moteča, predvsem pa je bistveno boljša od dizelske alternative. Nasploh je fin celoten avtomobil, malce utesnjen, vrhunsko izdelan in oblikovno zelo poseben tudi znotraj. Vozniško je eden najboljših, predvsem pa boste z njim posebni tudi vi. Mini namreč svojo obliko in karakterjem že od nekdaj izraža drugačnost, ampak v dobrem smislu. Takšen Cooper z nekaj dodatki stane skoraj 30 tisoč evrov. Ni malo, ampak posebnost ima svojo ceno. In ta ob nabiranju dodatkov raste hitreje kot Bitcoin pred 2 letoma. Se res, koliko pa je to danes kaj vreden? Jaz jih imam 80, to je verjetno že zelo malo.